Likovna zbirka aerodroma Ljubljana sloni na treh stebrih. Po eni strani je to pregled slovenske moderne umetnosti, po drugi likovnikov gorenjske regije, tretji, nekako najbolj reprezentativen in pa zaokrožen del, pa predstavljajo dela Prešernovih nagrajencev, kar 34 takšnih avtorjev imamo v naši zbirki. Celovita in reprezentativna zbirka je vse skozi nastajala z mislijo, da je osrednje letališče neke države lahko tudi galerijski prostor, primeren za predstavitev nacionalne umetnosti in kulture. Za letalske potnike smo ne nazadnje prvi stik z našo deželo in pa zadnji, ko iz nje odidejo, zato je to poslanstvo za nas še toliko bolj pomembno. No, in ker prav stvaritve Prešernovih nagrajencev predstavljajo najbolj žlahten, zaokrožen in pa prepoznaven del naše zbirke, smo se odločili, da jo v tem delu nadgradimo. Naša nova pridobitev Vidičev Martin Krpan je večpomenska. Z njo zbirko dopolnjujemo z likovnim delom nagrajenca Prešernovega sklada in pa z vsebino, ki je pomembno zaznamovala slovensko kulturo in zgodovino. Vidičevo mojstrstvo prepoznamo predvsem v tem, kako je kos figuri in to figuri v gibanju, česar ne zmore vsak likovnik. No, to je zagotovo odpiralo kasneje Vidicu vrata v svet ilustracije, tako da je svoje junake, ki jih je morda v neki zgodbi spremljal na daljši poti, zmeraj znova ujel in to pokazal to mojstrstvo, kako obvlada figuro v gibanju. Restauratorski posegi na našem Martinu Krpanu so po vseh teh postopkih uspešno zaključeni. Slika je sedaj, vsi njeni materialni nosilci so varno zaščiteni, je napeta na nov podokvir, leži na platnu, sam papir je utrjen, poškodbe sanirane. Slika je tudi pridobila v svoji barvni sijajnosti, tako da lahko znova vidimo avtorjevo prvotno zamisel, kot jo je realiziral takrat okrog leta 1950. Predvsem si moramo biti na jasnem, kdo je bil Martin Krpan in kaj predstavlja za nas. In zdi se mi, da tako kot me spremlja vse življenje, da je to tista življenjska sila slovenskega naroda po obstoju in ki se ne ukloni ne časom, ne mejašem ali v današnjem jeziku bi rekel, ne politikom, ne birokratom. Ob priložnosti odkupa Vidičevega Martina Krpana in pa stalni namestitvi v poslovni salon na Ljubljanskem letališču smo se odločili, da na temo Martina Krpana pripravimo tudi priložnostno razstavo. To poleg naše nove pridobitve Vidičevega Martina Krpana sestavljajo tudi ilustracije Klavdija Palčiča, ki jih je ustvaril za to imensko slikanico. Ta moj Martin Krpan je nastal v želji, da bi bil pač takšen junak, ki bi se že na prvi pogled razumelo, da je v stiku z morjem, ne samo zato, ker prihaja samo občasno do morja posol, zato da jo potem vozi in prenaša od Trsta v notranjost
slovenskega teritorija, ampak zato, ker sem želel, da bi bil ta naš nacionalni junak človek, ki se po temperamentu kaže kot človek naših krajev. To je bila priložnost, da v okviru zbirke, ki je v Brniku začela nastajati nekje, kot se jaz spomnim, 92. 93. leta, nova pridobitev, mislim na sliko Janeza Vidica Martina Krpana, in je vključena v to kolekcijo, ki je takrat predstavljala in še danes, mogoče še bolj priča, kako je neka volja, neka zagnanost nekih ljudi, ki so bili vodilni na Brniku, uspela združiti toliko energije, toliko umetnikov, tudi čez 30 umetnikov, ki so prisotni v tej zbirki.